Lep pozdrav, moje ime je Miran Peterman in sem coach za ženske. Danes bi spregovoril par besed o začaranem krogu partnerstva oziroma partnerskem začaranem krogu, kakorkoli že pač to imenujemo. To pomeni, ta video je namenjen vsem, ki ste nesrečni v partnerstvu, ki ste že v ne vem katerem partnerstvu, ki se vam v partnerstvih pojavljajo iste stvari, ki ugotavljate, da ko greste iz enega v drugo partnerstvo, nekaj časa je vse v redu in potem zopet ugotovite, da se iste stvari, da je partner v bistvu isti, samo mogoče drugače oblikovan, drugačna frizura, drugačna barva las. To meni za vse tiste, ki se pač vrtijo v nekem krogu. Zakaj se dejansko vrtimo? Glejte, najprej poglejmo, zakaj smo sploh v partnerstvu nesrečni. V partnerstvu smo nesrečni, ker imamo napačna pričakovanja. To pomeni, da od partnerja pričakujemo nekaj, kar dejansko nima ali pa nam noče dati. To pomeni, vedno je neka zadeva. Eno so pričakovanja, druga stvar je, da smo v partnerstvu nesrečni, ker ne znamo komunicirati. V glavnem rečemo na kratko, v partnerstvu smo nesrečni, ker nimamo znanja. Ker nimamo informacij, kako se sploh partnerstvo na nek sodoben način v letu 2020 iti. In potem kaj se zgodi? V partnerstvu se nam te zadeve, neka naša nezadovoljstva nabirajo in potem v nekem trenutku rečemo, zdaj imamo pa tega dovolj. In potem gremo ven iz partnerstva. In dostikrat, ko recimo pride k meni stranka, začnemo delati, pač rešujemo težave v partnerstvu in potem se včasih zgodi, stranka me obvesti, poglej Miran, zdaj imam pa vsega dovolj, zadevo sem rešila, pač s tem partnerstvom sem zaključila. In potem čez nekaj časa se zopet slišiva in potem reče, joj, sedaj je pa vse drugače, sedaj sem pa srečna in sem v novem partnerstvu in tako naprej in tako naprej. In potem je čudovito življenje. In potem se zopet čez nekaj časa slišiva in potem so spet neke težave takšne in drugačne. Glejte, bomo pogledali na nek primer, kaj se dejansko dogaja. Če recimo rečemo, da v nekem partnerstvu imam problem z denarjem, pač denarja nimam. To pomeni, ker denarja nimam, si ne morem privoščiti takšnih in drugačnih stvari. Denar je lahko sinonim za karkoli. Okay? Rečemo tukaj, pač nimam denarja. Okay? In potem nimam dovolj denarja, da bi s partnerko pač uživala življenje, šla na potovanje in karkoli. Okay. In zaradi tega, ker pač denarja nimam, oziroma ga oba nimava, potem pride do vedno večjih razhajanj in potem se pač razideva. In potem si poiščem novo partnerko. In seveda, na kakšen način iščem novo partnerko, najprej pogledam, katere so stvari, ki sem jih napačno delal v prvem partnerstvu. To pomeni, v igri je bil denar. In v naslednjem partnerstvu si najdem partnerko, ki pa ni, bom rekel, ki denar ne pomeni veliko. To pomeni, najtihi dogovor, ne da bi se tega midva zavedala, je, da se o denarju ne pogovarjava. Ampak na dolgi rok pač zadeve nisem rešil, še vedno sem brez denarja. In še vedno nekako ne morem narediti ničesar, ne moreva nikamor iti, ne moreva uživati življenja in tako naprej. To pomeni, da isti problem, ki smo ga imeli v prejšnjem partnerstvu, smo ga potem, razen če smo vmes srečali nekega coacha, začeli z njim delati, prebrali neko knjigo, resnično naredili neke spremembe v življenju. Pomeni, da smo isti problem, ki smo ga prej imeli in zaradi česar smo se razšli, prenesli v novo partnerstvo. Novega partnerja smo izbrali na način, da pač nam ta problem ne bi delal probleme, če temu tako rečemo, ampak ta problem še vedno je in se bo slej ko prej pojavil. Isto je na področju pričakovanj, isto je na področju komunikacije, ne znamo komunicirati s partnerjem, ne govorimo pač jezik. Ravno pred parimi dnevi sem pač eni stranki dal primer, sem rekel, poglej, če recimo v nekem partnerstvu se ti pač zaradi tega, ker pač smo bili vzgojeni na tak način, zaradi naših staršev in vsega tega, se nima veze.
v glavnem zaradi neznanja. Ne? In si v partnerstvu in ne znaš peči potice. Okay. Recimo potica pač predstavlja nekaj, česar mi ne znamo v tem partnerstvu. Ne? In potem z leti ta zadeva postane moteča in zaradi tega, ker ne znate peči potice, se s partnerjem razideta. Ampak vi ne znate peči potice. In potem si izberete naslednjega partnerja. In naslednji partner je takšen, s katerim se na nek način na tiho, oziroma pač itak ga privlečete, ker tudi on išče te zadeve na tak način, se na tiho dogovorite, da pač v tem partnerstvu ne boste pekli potice. Ne? In potem pač življenje brez potice je takšno, kot je. Ampak potem pa lepega dne opaziš, prepoznaš, se zaveš, da mogoče življenje brez potice, brez denarja, brez komunikacije, brez nekih razčiščenih pričakovanj, brez tega, da znaš govoriti jezik svojega partnerja in česarkoli, ni tako čudovito, kot si je na začetku izgledalo, da bo. Ne? Pač bil je nov partner, našla si takšnega, ki pač ne rabi potice, ne rabi denarja, se ne rabi pogovarjati, karkoli že to je. Ne? In potem te zadeve zopet pridejo na dan. In potem, tako kot sem rekel, tisto mojo stranko se mi čez kakšni 2 leti javi, joj, Miran, spet je tukaj. Ok, v redu. In potem naslednji korak je, da začnemo znova, da se dejansko naučimo, kaj partnerstvo sploh je. Kakšna pričakovanja imamo lahko in moramo imeti v nekem partnerstvu. Kako partnerstvo sploh poteka. Kako komunicirati. Kaj, ko nam partner govori, kaj je dejansko tisto, kar nam pove. Saj poznate moški, ženska, 2 različna jezika, 2 različna planeta. Ne? Tako da razumete, ne? To pomeni, vedno je ista zgodba. Tisto, kar nam v prvem partnerstvu ni funkcioniralo, ali 5. ali 10. se nima veze, potem v naslednjem partnerstvu rečemo, sedaj bo pa vse drugače. In seveda iščemo in seveda tudi najdemo partnerja, s katerim je zadeva drugačna. Ampak to, da je zadeva drugačna, pomeni, da se s tem ne ukvarjamo. Da dejansko o tem ne govorimo in tega ne živimo. Tako kot sem rekel, pač živimo brez potice ali karkoli že to pomeni. In potem s časoma ugotovimo, da pač potica, pečenje potice ali komunikacija ali govorjenje jezika svojega partnerja je nekaj, kar je eksistencialnega pomena. To pomeni, da partnerstvo brez tega ne more preživeti in potem postajamo vedno bolj nezadovoljni in potem zopet ne vemo, kaj ne naredimo. Ne zopet zamenjamo partnerja. Mogoče je to precej slaba ideja. Jaz bi tukaj predlagal, da najprej zamenjamo sebe. Kaj to pomeni? Da dejansko najdemo nekoga, ki pa razume te stvari, ki jih vidi, ki nas lahko nauči, ki nas lahko vodi, ki nam lahko pokaže, kako pa se je treba iti partnerstvo. In na ta način, ne, seveda, pač, če imamo to sposobnost in če imamo že toliko izkušenj, lahko najdemo tudi sami preko kakšne knjige. Ne. Ampak morate vedno nekaj razumeti. V življenju se lahko zgodi nekaj drugače, če nekaj drugačnega pride v naše življenje. Ali je to nova energija, ali je to nova informacija, ali je to novo znanje, ali nove prepoznave. Seveda se učimo na svojih napakah, ampak dejansko te zadeve so, zelo na dolgi rok in neke drastične spremembe, brez nekega neke zunanje informacije, ali je to knjiga, ali je to pač neka delavnica, ali je to serija videov na YouTubu, ali je to delo z osebnim trenerjem, coachem, mentorjem, kakorkoli. Brez tega je zelo težko, da pridemo do nekega rezultata. In pač vsem vam, ki pač jaz sem sam delal te napake, bil v odnosih, šel narazen in tako naprej in sem se te stvari moral naučiti, hard way, pravijo. Okay? In dejansko upam, da bom s tem videom dal komu majčkeno misliti, da dejansko
bo preko ogledu tega dobil kakšno prepoznavo, dobila kakšno prepoznavo in da potem ne rabite delati istih napak, istih neumnosti in istih pač poti iskati, kot sem jih že jaz in mnogo drugih. Ampak greste lahko po bližnjici in enkrat zavedno postavite svoje partnerstvo na resnično pravo mesto in da sebe v tem partnerstvu postavite na prvo mesto. In kot je moto, da dejansko preko tega resnično začutite svojo vrednost, da začutite, da vam pripada vse najboljše, da vam pripada ljubezen tega sveta in da vam pripada čudovito partnerstvo. To je bilo kratko sporočilo za danes. Želim vam čudovit dan in vas do naslednjič pozdravljam.